vaša funkcija tu? Prodaja navijaških rekvizitom. Smo prisotni na vseh teh športnih prireditvah. Ja. Tako da smo jim Plenica, Zlata lisica, Vitranc, Ljubno, posodno. Finske, Finland. Moja funkcija je varovanje Zlata lisice, sodelovanje za profesionalce, ki so varnost. Da smo včasih z 50 ljudmi varovali Zlato lisico, to so prišli časi Janice, ko nas je bilo 150 premalo. Letos smo imeli kar lepo obisk, včeraj mislim, da je padel rekord obiska. Čeprav v mediji objavljajo neke niže številke. Si prvič na Zlati lisici? Je, res. Res? Res je. Ok, no in kak se ti zdi? Odlično, super vzdušje. V bistvu imam počutek, da vsi navijo za Tino Maze in potem, ki je Tino Maze konc, pač ni več vzdušja, ampak še vseeno je ok. Super. Fantastično. Za koga navijate? Za Tino Maze. Tino Maze, Tino. Danes prvič na Zlati lisici ste že videli prej. Bil sem že večkrat. Kolikokrat? To zdaj težko preštejem, ampak 5, 6, 7, več kot 10-krat. Veta, kaj ste videli danes tukaj počele? Delamo pravzaprav na lisici preko šole. Kaj pa? Ja, mogli smo, ne vem, razne pogrinke smo pripravljali, pa zdaj pospravljamo, potem bomo nadaljevali ob treh, ne vem, ja. Aha, pa vam je bilo všeč danes na lisici, mislim. Izjemno. Ja, samo je ful je gužva res bila, ful. Aha. Če bo zdaj dober rezultat, bo 100% še prišli. Mari Bočani, sami. Ja, Tina Maze mora zmagati. Tina Maze! Okay. Dobro, to se bio. Okay.